Cerebralna paraliza ni bolezen, ampak gre za nepravilnosti v razvoju možganov. Po navedbah zveze je v Sloveniji več kot 4000 ljudi s to diagnozo. Mednje sodi tudi Jan, ki rad obišče novomeški sonček. Kartamo, smejemo. Imaš prijatelje tukaj? Imam. Boštjan pa je v novomeški enoti zaposlen. Tukaj delamo razne voščenice in izdelke, tudi kakšne posodice in slikice, okvirje za slike. Barbara Črnič v center vsak dan pospremi svojega 21-letnega sina. Ja, da Žiga je že let pa pol tle, zelo vesel, rad gre. In vsako jutro, če že ne more ostati, mu rečemo, boš doma vstal. V novomeškem centru Sonček je ta čas zaposlenih 5 uporabnikov, s katerimi se ukvarjajo 3 strokovne delavke. Nimajo vsi cerebralne paralize, imamo tudi avtiste, Downov sindrom. Nam je bolj glavno, da je njim fajn in da niso vsak dan doma. Ta čas je na čakalni listi za sprejem 7 oseb s posebnimi potrebami. Glede na to, da smo zelo majhen center, bi prva stvar mogli narediti povečati center, da lahko bi sploh zaprosili za koncesije in delamo na tem. V zvezi Sonček si prizadevajo za projekt Ena šola za vse. Prepričani smo, da bi se dalo tudi v rednih osnovnih šolah program segregirati oziroma ne segregirati, diferencirati na način, da bi tudi osebe z nižjimi možnostmi lahko bile v programih, pa seveda bi pa imele nižje, za njih bile postavljene nižje zahteve. Suhadolni govori iz lastne izkušnje, saj je njegova 23-letna hči s cerebralno paralizo vključena v novomeški Sonček.